Lep pozdrav. Danes se lotevamo ene teme, ki je precej aktualna in morda malo skrb zbujoča. Naši avtomobili. Zdi se, da niso več samo prevozno sredstvo. Postajajo prave naprave za zbiranje podatkov. Res je. V virih, ki sva jih pregledala, se pojavlja celo izraz avtozapor. Malo dramatično, mogoče, ampak ko pogledaš, kaj vse zbirajo... Kaj pa dejansko zbirajo? Mislim, lokacija, hitrost, to je nekako očitno, ne? Ja, to je osnova, ampak gre veliko dlje. Zbirajo podatke o načinu vožnje, se pravi, kako močno zaviraš, kako hitro pospešuješ. Resno, tudi to. Tudi to. Pa potem recimo biometrija, prepoznavanje obraza, nekateri avti to že imajo. In kaj pa, ko povežemo telefon ali pa uporabljamo tiste infozabavne sisteme? No, tukaj se pa odpre cela nova fronta, veš, katere aplikacije uporabljaš, mogoče s kom telefoniraš, če uporabljaš prostoročno telefoniranje. Celo sporočila, če jih narekuješ. V teoriji, ja, odvisno od sistema. In viri omenjajo tudi te asistenčne sisteme, ADAS. Tudi ti naj bi beležili vozniške navade. Vse pod pretvezo varnosti, seveda. Dobro, ampak če se zbira toliko podatkov, kako pa je s preglednostjo? A mi sploh vemo, kaj vse avto beleži? Viri pravijo, da ne preveč. Točno, to je velik problem. Strinjamo se s tistimi dolgimi pogoji uporabe, ki jih roko na srce nihče ne bere. Ja, samo klikneš sprejmi. In potem so tu še posodobitve programske opreme. Pridajo kar avtomatsko, brez nekih jasnih pojasnil, kaj se dejansko spreminja. Lahko da to dajo novo funkcijo, ampak mogoče tudi kak nov način sledenja ali pa varnostno luknjo? Točno, lahko je oboje. In nadzora nad tem kot uporabnik skoraj nimaš. Zveni, kot da nismo več čisto lastniki tega, kar je v našem avtu. Kaj pa tretje osebe, ki jih omenjajo viri, aplikacije, mogoče serviserji? Ja, to so tisti skrivnostni sopotniki, kot jih nekateri imenujejo. Razvijalci aplikacij, zavarovalnice preko telematike, servisi. Servisi, tudi oni. Lahko imajo dostop do diagnostičnih podatkov, ki pa lahko razkrivajo marsikaj o načinu pojabe avta. In sledenje, kdo vse ima dostop, postane res težko, zelo razpršeno. Dobro, in kakšna so potem glavna tveganja, poleg tega, da nekdo ve, kje smo, kar je že samo po sebi dovolj zoprno? Ja, to je osnova, ne? Sledenje, nadzor gibanja. Ampak gre naprej. Ciljano oglaševanje, ki postane srhljivo natančno. Na podlagi tega, kam vozimo, kdaj vozimo? Točno. Pa potem možnost manipulacije. Še bolj resno pa viri opozarjajo na krajo identitete, finančne prevare, če kdo vdre v sistem. Ker so lahko povezani tudi plačilni podatki, recimo za polnjenje ali parkiranje? Recimo, ja. Ali pa dostop do aplikacij povezanih s telefonom. In potem so tu še bolj distopični scenariji, ki jih omenjajo viri. Kot na primer? Omejevanje svobode gibanja. Recimo sledenje udeležencem nekih dogodkov. Protestov, na primer? Tudi to, ja. Ali pa celo tehnično gledano možnost ustavitve vozila na daljavo, kar je, precej ekstremno tveganje. Sliši se resno. Kaj pa rešitve? Imamo GDPR, ampak očitno to ni dovolj. GDPR je dobra osnova, ampak kot kažejo viri, ne naslavlja vseh specifik, recimo podatki v realnem času, podatki iz tih ADAS sistemov, to je še nekako sivo področje. Torej potrebujemo kaj bolj specifičnega. Tako kaže. Viri predlagajo, da bi potrebovali posebno zakonodajo za avtomobilski sektor, po zgledu nekaterih držav, recimo Nemčije, Francije. Kaj pa bi ta zakonodaja vsebovala? Jasnejša pravila glede privolitve, namena zbiranja, hrambe. Strožje kazni za kršitelje in absolutno zahtevo po transparentnosti proizvajalcev. Morajo jasno povedati, kaj zbirajo in zakaj. In tehnološki ukrepi? Seveda, šifriranje podatkov, kjer je le mogoče, varne povezave. In pa kar je ključno, možnost za uporabnika, da sam izklopi zbiranje podatkov, ki ni nujno potrebno za delovanje avta. Tista načela zasebnost žive zasnovi in priveta zasebnost. Točno to, da sistemi že v osnovi ščitijo zasebnost in zbirajo minimalno količino podatkov, ne pa obratno, in da so privzete nastavitve naravnane k zasebnosti. Okrepiti moramo tudi pravice nas, posameznikov, ne? Dostop, popravek, izbris. Absolutno.
Lažji dostop do lastnih podatkov, pravica do izbrisa, do prenosljivosti, pa okrepiti vlogo nadzornih organov, kot je naš informacijski pooblaščenec, in ozaveščanje javnosti je tudi ključno. Ljudje se morajo zavedati tveganj. Če potegneva črto, viri kažejo jasno sliko. Povezani avtomobili prinašajo prednosti, ampak hkrati odpirajo ogromno vprašanja glede zasebnosti. Digitalizacija ne bi smela pomeniti, da se kar tako odpovemo temeljnim pravicam, ne? Nikakor. Osrednje sporočilo iz teh gradiv je pač poziv k bolj aktivni vlogi. Ne smemo biti samo pasivni uporabniki, moramo zahtevati transparentnost, odgovornost proizvajalcev in jasen pravni okvir. Za konec pa še misel za poslušalce, ki izhaja iz vsega tega. Če avti res postajajo te podatkovne postaje na kolesih, kako lahko sploh ohranimo nek smiselen nadzor nad tem, kaj puščamo za sabo med vožnjo? Je ta popolna transparentnost, ki jo omenjaš, sploh realna? Ali je to samo iluzija v svetu, kjer so podatki pač novo zlato?